V računalniški trgovini kupujeva s kolegico točno določen element. Nezainteresirana prodajalca komentirata v angleščini, kaj pa vesta ti dve stari kravi o računalnikih. Ko najdemo zaželjeno, vprašam za gotovinski popust. Težava prodajalcev, ker nista znala vnesti procentov, je izvala, pa kaj še. Zopet v angleščini. In zavijanje z očmi. Samo še račun bi želela in ponudim pomoč. Tekoče angleščini povem, da imam ECDL izpit, če veste, kaj sem mislila s tem. Ko sva začela živeti skupaj s fantom, sva znala bolj malo kuhati. Pred kratkim sva na trgatvi jedla zelo dobro enolončnico. Teto sem prosila za recept in v prvem poskusu nama je odlično uspela. Je bila dobra. Pazite, da ne boste podcenjevali drugih. Ali samega sebe.